Ja, na zavodu Celeja Celje ocenjujemo, da je Pravljično Celje 2018 zelo, zelo lepo uspelo. Veseli smo z obiskom prireditev, tudi kako so bile vse prireditve izpeljane in pa seveda z odzivom obiskovalcem. Lahko rečem, da bomo poskušali v letu 2019 ta projekt še nadgraditi in ga postaviti v še bolj privlačni luči za obiskovalce.